Najprej en lep pozdrav vsem, ki ste se danes zbrali pred TV Kranji. Današnjo oddajo Dober pogled, oddajo o lovstvu, začenjamo v Celju, kjer so se lovke in lovci zbrali s plemenitim namenom. Zbirali so namreč donacije za zeleni sklad Lovske zveze Slovenija. Zdaj pa si oglejmo še napovednik ostalih prispevkov v današnji oddaji. Jesenska akcija cepljenja lisic proti steklini je v teku. Kako poteka vzreja fazanov v lovski družini Škofljica? Imamo noti toplotno žarenco zaradi toplote. In potem jih so žal pač preteklost. Ali v rubriki Mladi lovec je magister Srečko Felix Krope povedal nekaj več o lovskem izpitu. Z vrsto predpisov, katere je potrebno upoštevati. V gostišču Rajh v Bakovcih pa so tokrat za našo rubriko Zadiši po divjačini pripravili jeleni hrbet. Nekaj, kar je zelenega in zelenjavnega. Lovska zveza Slovenije je priredila že tretji dobrodelni lovski ples. Zbrali se bodo lovci iz cele Slovenije. Danes je soorganizator Savinjsko-Kozjanska lovska zveza, zato smo tudi v Celju. Namen te prireditve, tako kot že prejšnjih dveh, je zbrati čim več sredstev za tako imenovani zeleni sklad. To je sklad, ki ga vodi Lovska zveza in iz katerega namenjamo pomoči potrebnim lovcem. Ne lovskim družinam, ampak lovcem, to predvsem, če se ponesrečijo. Lovci smo jih v preteklosti že organizirali. 1911, 4 leta po ustanovitvi Slovenskega lovskega društva, pa vse do druge svetovne vojne, so dobrodelni plesi potekali. Takrat se je sklad imenoval Zeleni križ, danes zeleni sklad. Danes smo šele v tretjem letu, upam, da bomo dočakali 30 let, pa da se bomo lahko vseh teh plesov skupaj udeležili. Pogosto včasih še slišim kakšno besedo med našimi lovci, zakaj pa dobrodelni ples. Jaz mislim, da ga potrebujemo in da s tem v bistvu izkazujemo, da smo nekaj več, da nismo zgolj lovci, da se ne ukvarjamo z lovom. Pa če pogledate našo organizacijo, 21 tisoč nas je. Kadarkoli odhajam v parlament, kadarkoli odhajam na kakšne druge kraje in sestanke, nas ljudje sprejemajo s spoštovanjem. Mislim, da se lovci premalo spoštujemo. Veliko naredimo, delujemo v javnem interesu, smo organizacija, ki ima vse, kar potrebuje velika organizacija. Pa če začnemo s praporom, končamo z našimi rogisti, ki so se prej predstavili, s pevci, karkoli želite poiskati, imamo v naši organizaciji. In danes tukaj imamo tudi dobrodelni ples. Jaz upam, da bomo zbrali zopet nekaj sredstev, da jih damo tistim takrat, ko jih potrebujemo. V preteklosti se je žal zgodilo, da sta dva lovca na Gamsu, na lovu na Gamsa. Na Gamsa, ki je danes pripet kot na revir naše lovske obleke in predstavila odstopnico na ta ples, pač je izgubila življenje. Vem, da je težko to odtehtati, ampak če nimamo v skladu zbranih nekaj denarja,
da saj pomagamo tistim otrokom, ki so ostali brez očeta v tistem trenutku, pomagamo prebroditi to krizo, težko kaj pomagamo. V nadaljevanju smo pomagali nekomu, našemu odlovcu, ki je sicer žal postal invalid, pa nesreča nikoli ne počiva, pa ga je po poplavah zalila še voda in zopet smo lahko iz našega sklada vzeli denar, da smo mu pomagali. Zato upam, da boste danes darežljivi, da bomo nekaj zlicitirali. Mislim, da se spodobi v vsakem domu našega lovca imeti nek primerek iz te dražbe, ker s tem dokazujemo, da smo nekaj več, da znamo poskrbeti za svoje, naše solovce in da znamo odprti svoje srce. Za cilj smo si zadali imeti na računu cirka 20 tisoč evrov, iz katerih bi, to pa je že znesek, s katerim se da pomagati ob nesrečah. Zbiramo ga na ta način, da vsi gostje plačajo karte, ne, v našem primeru bo danes 25 evrov. Poleg tega pa smo zaprosili za sponzorska sredstva še različna podjetja in posameznika. Poleg tega pa imamo 45 predmetov, za katere bo tekla aukcija. Pripravili smo tale katalog, kjer so vpisana dela. Predvsem je pomembno poudariti, da so umetniki, lovci, darovali veliko slik, razbari in drugih izdelkov, katere bojo danes lovci dražili in iz tega upamo, da bo taki skupiček, da bo kar kapnila, bi rekel, primerna vsota v ta zeleni sklad. Strani uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin bi vam radi povedali nekaj besed o steklini in pa o zatiranju te bolezni v Sloveniji. Steklina, kot vemo, je stara bolezen, ki so jo že dolgo let prej poznali. Včasih je bila to bolezen, s katero se niso znali spopadati. Danes je v svetu steklina še vedno prisotna. Mogoče bi kar na začetku povedala, da je podatek, da umre vsako leto 70 tisoč ljudi na svetu zaradi stekline, zastrašujoč. In tega se moramo zavedati. Steklina je smrtna bolezen. Če zboliš, umreš. Zdravila ni. To je poudarek, ki ga želimo pravzaprav sporočiti in seveda zato se moramo proti tej bolezni uspešno preventivno obnašati. V Sloveniji je trenutno situacija steklino dobra. So bila pa leta nazaj, preden smo začeli z akcijo vakcinacije lisic in pa s pospešenimi akcijami cepljenja psov proti steklini, je bilo v Sloveniji tudi po 1000 primerov letno stekline pri lisicah. Občasno prej še smo imeli primere tudi pri domačih živalih. Potem smo se odločili, da gremo v cepljenje. Jesensko polaganje oziroma cepljenje lisic proti steklini, ki se izvaja z avioni, se začne v začetku oktobra in odvisno od vremena traja do sredine novembra ali še dlje. Delamo lahko samo v lepem vremenu, se pravi, ko je vidljivost dovolj dobra, da letala lahko izvaja letenje in ko so temperature primerne za delo. Vaba je pravzaprav namerno narejena embalaža oziroma tudi piškot, ki privablja lisico iz lisici zelo mamljivih sestavin, ribje moke in podobno. In en kilometer daleč vleče, sporoča, da je v naravi in da jo lisica začne iskati. V notranjosti pa je skrita ampula, v kateri je pa cepivo z živim virusom. Ampula je do trenutka, ko začnemo nalagati na letala, na temperaturi pod minus 20 stopinj Celzija, se pravi zamrznjena. Ko jo lisica najde, mora biti odtaljena, da pri ugrizu tekočina brizgne v ustno votlino in se pomeša slino, tako da se začne proces tvorbe protiteles. Se pravi, začne se imunski proces tvorbe protiteles, da se lisica zaščiti pred morebitnimi okužbami oziroma ugrizi steklih lisic.
Če vabo najdete na gozdni poti ali na svojem dvorišču, vabo primete z polivnil vrečko ali z rokavico in jo odnesete v prvo grmovje, kjer jo bo pač lahko lisička, ki ji je vaba namenjena, tudi dobila. Ne odpirati vab, ker vsak stik z tekočino oziroma s tem vakcino, ki je v notranjosti, po priporočilih Svetovne zdravstvene organizacije pomeni stik z steklo živaljo in je treba obravnavati to kot ugriz oziroma kot sum na steklino. To je neprijetno, to pomeni obisk zdravnika, vakcinacijo in tako dalje, tako da res prosimo, da se vab ne odpirajo. Pred nama je računalnik z programom FIC, se pravi navigacijsko-računalniškim programom, ki je namenjen vodenju, nadziranju, potem beleženju in pa pripravi poročil. Se pravi, vodi pilota, kje naj leti, potem vodi izmetovalca, kdaj naj odvrže vabo, zabeleži v sistemu v cevi, kjer vaba pade ven, zabeleži vsako vabo z senzorji, ki so tam pripravljeni, to zbira, beleži in potem lahko pripravi poročila. No in ta akcija, ki jo pač vsako letno izvajamo že toliko let, je obrodila sadove, tako da že 3 leta nismo imeli v Sloveniji primera stekline pri lisici. Zakaj bomo izvajali še te aktivnosti naprej? Zato eden od razlogov je tudi ta, da je steklina v regiji še vedno prisotna. Res je, da se situacija izboljšuje, ampak v državah južno od nas se pojavlja bolezen, nekatere seveda že izvajajo take programe vakcinacije kot mi, ampak bolezen je še, živali ne poznajo meja, tako da moramo biti previdni. Uspešnost cepljenja pa preverjamo tako, da v sodelovanju z lovci, seveda lovci nam tukaj pomagajo in smo jim zato zelo hvaležni, oziroma moram poudariti, da zelo dobro z njimi sodelujemo, oni odvzamejo določeno število lisic, ki jih potem mi prekontroliramo, pogledamo, ali so bile vakcinirane ali niso bile in s tem ugotavljamo, kakšna je stopnja precepljenosti v populaciji. V lovski družini Škofljica se že desetletja ukvarjajo z vzgojo fazanov. V 70-ih letih so prispele fazane iz Prekmurja ugradili z nekakšno veliko ribiško mrežo, ki pa ni omogočala popolne zaščite pred kuno in lisico. Zato so mlade fazane čuvali tudi po noči in jih čez mesec dni izpustili v lovišče. Leta 1993 so začeli z izgradnjo večjega objekta. V letu 1994 je bil objekt velikosti 800 kvadratnih metrov dokončan. Posadili so drevesa in že vložili prve fazane. V obdobju do leta 2010 so vlagali med 100 in 200 fazanov letno, izjemoma tudi več. Z lastno vzrejo so prečili po letu 2010. Smo v Valjeri, last lovske družine Škofljica. Prišli smo za poberanje jajc, dnevnih iztržimo, poberemo jajca. Kokoši so začele jajca nositi konec marca. Največja nesnost in največja plodnost je od 1. maja do 27. maja, praktično v maju, ker je vreme bolj toplejše, lepše vreme in tako naprej. V glavnem kokoši zdaj lepo nosijo, vsaka znese eno jajce na dan. Lepo so oplojena, smo že preizkusili, smo že valili. Jajca smo pobrali, zdaj jih bomo nesli domov, doma jih bomo razkužili, jih bomo zložili v razkužene te platoje in bomo postavili do 20 stopinj ohlajen prostor, zato da se jajce začne razvijati. Sedaj stojimo pred inkubatorjem, se pravi valilnikom in izvalilnikom. To je plod domačega znanja, mojega in sinovega. To so naredila, projekt so začela delati lansko leto, od spodaj je valilnik. Gore je izvalilnik, od spodaj je valilnik, ki ima drugačno temperaturo kot izvalilnik, potem ima obračanje jajc, se konstantno obračajo jajca zato, da se ne zasuši. Potem imajo manjšo vlago, večjo temperaturo,
in tukaj v izvalilniku so 21 dni. Po 21 dneh prestavimo te jajca v izvalilnik. V izvalilniku so pa tam 4 do 5 dni, se pravi še 4 ali 5 dni. Tukaj je pa manjša temperatura in večja vlaga. In jajca so v košari in se ne premikajo. Zato, da se pišanček nastal, ki bo začel izkljuvati, da bo prišel na svet. Ko so izvaljeni v izvalilniku, se pravi, to so izvalilniku so 4 do 5 dni, se jih prestavi v te obroče, ki so iz pločevine, ki imamo noti toplotno žarenco zaradi toplote. In potem jih imamo tam v teh obročih jih imamo en teden, 10 dni, potem grejo pa v hladnejši prostor, mora biti pa zaradi temperature. Ko so toliko odraščeni, damo pa v večji prostor, ki nima več upleho, ampak so bolj svobodni. Ko bo se ostari pa 8 tednov, jih bomo pripeljali pa tukaj noter in bomo nastavili tele očala, da se ne kljuvajo in potem jim damo hrano. Tukaj imamo pa tudi nivo, na tej strani smo zorali nivo, ki bomo posadili buče. Zdaj v začetek bomo posadili prcajtne buče, to so te podolgovate, zelene, rumene in jim dajemo. V jeseni imamo one te velike buče in tudi damo, kaj teh zmanjka. Potem med tem časom, ki pa ni buč, imamo pa tamle posijano deteljo, črno deteljo in kosimo in damo vsak dan malo za priboljšek. Pri vzreji fazanov imamo tudi, kar jim moramo imeti, imamo tudi zdravniško nadzor. Se pravi, imamo pogodbo z veterinarsko postajo Ljubljana, z doktorem Drobničem, ki nam pač daje zdravila na svete, kar se tiče zdravja fazanov. Je pa zelo pomembno zdravje zaradi samega razvoja in potem, kaj spuščamo v naravo, da so živali zdrave, pregledane, da ne bi slučajno prinesli v naravo kakšno bolezen. Pri tej valilnici izvalitev je 50-80%. Kar je to, šele druga valitev. Upamo, da bomo prišli na 90-95 z dobrimi jajci, se pravi z dobrim repromaterialom. V naravi je pa to praktično nemogoče, ker obstaja vremenske neprilike, se pravi dež, sneg, mraz, sonce, vročina, plus tega so še roparice, se pravi psi, mačke, kanje, kraguli in tudi človek. In mora biti fazanka res strokovnjak, da to pač kar preživi, da je zelo velik strokovnjak, da to spravi do odrastejo. Tukaj noter imajo idealne pogoje, tiste, kar mi vemo, da bi mogli imeti kot fazanine. Recimo, zdaj, ko imamo mi fazanke zaprte v valjeri, da pobiramo jajca, ki jih pustimo mi, če jih bomo zdaj ven spustili, one ne bojo gnezdile jajce, ne bojo jajca polagala v gnezdo, ampak jih bojo polagala v naravi, ker ona nima tistega materinskega nagona. V roku enega leta do drugo leta, kjer bo fazanka preživela, pa bo pač ona si že dobi tist divji nagon in bo že naredila gnezd in bo v gnezdo polagala. In se bo pač navadila tega neprilike v naravi, kakor so. No, ob napornem dnevu vse, kar fazančke jajca poberemo, jih razkužimo, nakrmimo tiste fazane, ki so že prišli na svet, se usedem pred valilnik, izvalilnik in opazujem, kako nastane novo življenje. Za uspešno delo tako lovske organizacije kot lovske družine, kot posameznega lovca je zelo pomembno področje zakonodaje. Časi, ko lov in lovske aktivnosti niso bile urejene z posameznimi predpisi, so žal pač preteklost ali pa tudi na veselje. V okviru lovske zakonodaje se lovski pripravniki seznanijo z vrsto predpisov, katere je potrebno upoštevati pri delu samega lovca. Temeljna zakona sta v bistvu dva, tako jih učimo, in sicer je področje organiziranosti in pa sploh registracije lovske družine kot take izhaja iz zakona o društvih. Področni, to se pravi lex specialis, je pa v bistvu zakon o divjadi in lovstvu, ki je bil sprejet 2004, spremenjen nekoliko za ustavno odločbo 2006 in kasneje za zakonskimi spremembami 2008. Zraven omenjenega zakonskega predpisa je potrebno poznati tudi posamezne podzakonske predpise, oziroma predpise, pravilnike, uredbe, ki so bile izdane na podlagi zakona o divjadi in lovstvu. Samo ta
zakona in pa izdani predpisi so seveda samo le del. Lovski pripravniki in pa lovci morajo poznati tako področje orožne zakonodaje, področje zakonodaje, ki posega na okolje, na naravovarstvo, na področje kmetijstva in na področje veterine. To bi bilo že kar precej, ampak še ni dovolj ali vse. Zelo veliko predpisov imamo tudi lovci sami. Omenili smo že predpis oziroma kodeks, etični kodeks slovenskih lovcev, ki v bistvu posega na dušo lovca in pa na njegov osnovni odnos do okolja, do narave, do solovca, do divjadi in pa, ne boste verjeli, tudi do lovskega psa. Poznamo še več internih aktov, ki jih pač mora lovec poznati. Poznati mora tudi, in to ga učimo pri predmetu lovska zakonodaja, tudi vse predpise, ki so pogoje za delovanje lovske družine, od pravil različnih poslovnikov in različni predpisi, katere je izdala lovska zveza. Zakonska ureditev je ena izmed stvari, ki se spreminja in v bistvu poteka tako, kot da bi rekli, da vse se spreminja okrog nas, tako kot voda. Vstopamo v vodo in ne stopamo več. Zelo dobro je, če je ta voda čista, zato je potrebno lovce tudi z predpisi naučiti, kako bo temu tudi prišlo do takšnega stanja. Področje lovske zakonodaje v bistvu predstavlja zadnji izpit lovca v procesu njegovega teoretičnega izobraževanja. Ta izpit opravlja pred komisijo tročlansko. To tročlansko komisijo imenuje minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in je na posameznih območnih lovskih zvezah oziroma usposobljenih članicah stalno v veljavi oziroma deluje za obdobje nekaj let, dokler se pač v bistvu ta ne spremeni. Pozdravljeni. Z kolegico Micko bove danes pripravile jelenov file in sicer ovile ga bove v listnato testo. Lahko tudi vzamete kupljeno listnato testo, ker pripravo listnatnega testa zahteva malenkost več časa. Zdaj sve testo razvaljale, namazale z beljakom. Meso sve predhodno malenkost popekle, na hitro, tako da dobi zunaj skorico. Na testo bove dale čemaževe liste, vkolikor to ni pomlad, lahko vzamete tudi kaj drugega, lahko so sveža špinača, sveži ohrovt, nekaj, kar je zelenega in zelenjavnega, da pač meso dopolnimo s čim več zelenjave. Prepražile sve tudi jurčke, na malenkost česna in čebule, malenkost maščobe in svežega majorona. To poteka zdaj. Tako, zdaj damo meso. Če želimo, da bo lepo rožnate barve, ga res malenkost popečemo. Predhodno zdaj ga zavijamo v testo. Ne preveč, da ne bo preveč testa. In na koncu premažemo še z jajčnim rumenjakom, da ko spečemo, bo testo lepše, bolj rumene barve. Tako, zdaj pa gre v pečico. Jelenov file v listnatem testu bove pekle na 170 do 180 stopinj, ampak na hitro, to pomeni 10-12 minut. Ko vidite, da je testo lepe rumene barve, zlato rumene barve, pomeni, da je pečeno, ker je meso že bilo naprej pripravljeno. Tako jelenov file je pečen. Micka, prosim, če ga razrežeš. Zdaj na krožnik bove najprej dale malenkost špinačne kreme.
Potem pride klasičen krompirjev pire, lahko je tudi špinačni pire, lahko je krompir mešan z bučo v jesene, mogoče s kako drugo zelenjavo. Zdaj pride file, ki je ovit v skorico jurčkov, čemažo in pa listnato testo. Posebej smo zreducirali malenkost omake iz modre frankinje. To je vino, ki je v Prekmurju kot rdeče vino najbolj poznano, ker raste samo to. Dekorirali bove z čipsom petršiljevega korena, ki ga natanko narežemo in na hitro odsfremo, pa malenkost svežega majarona, ki smo ga dali tudi v pražene jurčke. Pa dober tek! Pa smo prišli do konca tudi oktobrske oddaje Dober pogled. Ponovno vas v našo družbo vabimo konec meseca novembra, do takrat pa lepo se imejte in seveda dober pogled!